Ko sva z Nino malo razmišljala o tem, s katero temo začeti, oziroma kaj je tista neka tematika, ki jo v Kranju imamo, pa na katero smo ful ponosni, smo v Globosalno, kjer običajno izpostavljamo ravno te zgodbe, ki niso recimo na naslovnicah, ne gre za svetovne prvake, ampak gre vseeno za neke stvari, ki dajo identiteto celotnemu mestu, izpostavlja improvizacija. In se mi zdi, da je gledališka improvizacija nekaj, kar smo v Kranju res gojili vrsto let in na kar smo bili tudi velikrat ponosni. Ko so bili ti razno razni meči med sabo, med mesti, je Kranj vedno vsako leto imel svoje predstavnike. Zdaj, zakaj se je pa to zgodil? Pa jaz mislim, da je ena krivda tam nekje pred 25 leti in sicer krivda na strani Gorana, ki je takrat nič hudega sloteč prišel na eno vajo na gimnazijo Kranj in tako se je začel v bistvu šila projekt oziroma tako smo nekako zvedeli, da sploh obstaja gledališka improvizacija v Kranju. Goran, kaj je tebe takrat pripeljalo v Kranj? S kakšnim težkim želodcem si šel na pot in kaj si v bistvu takrat dobil? Hvala. Dobil sem tebe z košarkaško žogo, ki si uletel sred vaje, pa sem ti pol jaz rekel, preden sem te napodil ven, sem rekel, da se pač odloči košarka ali pa impro, pa si šel, pa si rekel, da boš naslednjič prišel nazaj in si prišel nazaj. Tako da to se spomnim, recimo iz kle. Spomnim se, torej sem ti uničil karijero košarke, mogoče s tem, ne vem. Gašparja Feleta se spomnim, ne zrdec zdaj, se ni bilo, res je bilo, ne, se ne spomniš tega, bilo, lušten je bilo. Totalno se spomnim. Kaj me prinesel sem, Mojca Funkel. Mojca Funkel poznate iz teh nekih soap oper, pa tega, no pa tudi izvrstna igralka, drugač pa improvizatorka. Ona je bila mišljena kot vaš trener, ne? Ampak iz nekih razlogov je to predala meni, jaz sem ravno iz vojske takrat prišel in se mi zdel tako imenitno, pač še improv učiti. Seveda, jaz sem se z improvom že prej ukvarjal iz leta 93 naprej, takrat sem bil že enkrat državni prvak z skupino Piloti. To je ena druga zgodba, ni kranska, zato jo ne bomo zdaj upletali not, ampak nisem bil kar za en poddesetnik, ki so rekli, boš ti nama z Mojce Funkel prišel. Ne? Tako da je v tem smislu, skratka, prišel sem v vašo gimnazijo, prvič v lajfu sem noter stopil, tam je bila krasna skupina ljudi, pižama naj bi bil pa moj pomočnik. Zdaj, meni ni bilo nikoli fajn imeti pižame, ki ga imam strašno rad in sva kolega, jasno, za pomočnika, ker je zelo gostobeseden, pa jaz sem bil takrat še zelo načitan, kar se tiče pravil, ker sem zelo tak Kate Johnston šolo fural, ne, in tako, improvizacije, mogoče bo kasneje kdo kakšen bolj načitan to povedal, bolj natančno, ampak mi smo se bili zelo taki, ne, meni pa ni bilo všeč, on je imel pa Javšnikovo šolo za sabo, ne. Ti bod gor, bod smešen, mal prden, to bo to, ne. Tako, sva pa imela z pižamo sicer eno hecno zgodbo iz leta 95, jasno, ne, prej, ko je bil pa on še takrat en čist mladenič, ko sem pa jaz padel v kranjski bazen. To je pa neka zgodba, ko sem pa, imeli smo tam eno prireditev in nisem videl, da je to prekrito, a se spomnite, kranjski bazen. No, Špela Trošt pa Mark Andreja sta ga takrat furala in mi smo imeli neko prireditev, mislim neko, ne vem, music, ne, nekaj smo igrali in sem jaz stopil na tisto pokrito zadevo in strmoglavo dol. Problem je pa bil, ker sem med tem, ko sem strmoglavo, sem zajlo, ki je bila med dvema koncema bazena, povlekel tukaj čez ta prsa dol. Jaz sem kaj netopir sem padel dol na tla bazena, ne? A sledite, približno. Mislim, se pravi, bazen na vrh, prazen ni vode, gledališki bazen, padeš noter, Troštova pride, kvasti izjebu, v redu Špela sem živ, vse okej. Okay. In namreč fora je potem, da je pa en kamen iz tega padu pa na mešalno mizo, ki je bila pa tam in je za to mešalno mizo je skrbel, je bil odgovoren pa pižama. Kot takrat so rekli, en mlad reper bo to nekaj rihtil, ne. No, ampak najbolj, ampak joke te zgodbe, ampak ni joke, je pa presežen, da je čista resnica, lastnik te mize, ki jo je posodil za ta event, je bil pa ta od Sazasa. Matjaž Zupan. Matjaž Zupan.
Tako da v bistvu že, ki si prvič prišel v Kranj, si nekako povezal različne akterje pa naredil štalo. Je pa res, da Goran, jaz se spomnim tistih prvih vaj, pa predvsem tega tvojega zanosa in odnosa. Res se je poznal malo ta disciplina, ki si jo prinesel. Hkrati me pa zanima, a je bilo to neka želja, da se takrat impro iz Ljubljane popelje tudi v kakšne druge kraje? Kako je pravzaprav sploh prišlo do tega, da si šel na gimnazijo Kranj? Ker jaz recimo se spomnim, da je kar naenkrat razredničarka rekla, imate še eno izbirno vsebino, to bo Impro Liga, boste videli, nekaj boste igrali na odru. To je vse, kar smo mi vedeli. Dejansko, zakaj je bila takrat neka težnja, da imamo pač impro vsako slovensko vas? Ja, sigurno. Ne, sigurno, ker je to se je razvilo kudu France Prešeren. Ana Monroy pripeljala to iz Nizozemske, to bo gospod, ki iz tega diplomiral, natančno povedal, ne. In tako, in je takoj tam 93. Je začela Ana Monroy potem delati tudi, najprej sama začela nek varijete delati, ki je bil zelo zanimiv in zelo fajn. In tisti, ki smo takrat bili tam okrog v tej sceni ljubljanski, ko smo študirali, sem iz Kamnika drugačen, prepričan Kamničan seveda, ampak takrat sem bil pač v tej sceni. Smo tam pač gledali od Ane Monroy vse, kar so prinesli in je bilo res zanimive stvari so bile, med drugim impro. No in oni so potem tam 93. 94. Začeli z nekim takim, temu so rekli preliminarna impro srečanja. No? To je bilo nekaj tako, preden se je začel kakršnakoli liga, so oni naučili posamezne skupine in z njimi tekmovali. In so že na začetku na kamen naleteli, ker so gledališko in lutkovno šolo, kjer sem bil jaz takrat prvi letnik, je bil pa Javšnik tretji letnik, ne, in so jih rasturali, ne, dejansko jih premagala Ana Monroy takrat. Pa Radio Študent je bil tudi potem ena od teh skupin. No, potem je pa zelo hitro prišlo do cele lige, kjer smo pa začeli vsak z Ana Monroy pol igrati, tisti, ki smo bili, se pravi, piloti, bila moja skupina, potem so bila Radio Študent, potem je bil Gilš, potem so bili Šentjakobsko gledališče, takrat že mladi raziskovalci, gospod Zadnikar, ne, in te, to so bili, to je vse v impro, ne, na začetku. In takrat se je zadeva popularizirala in ker je bilo to v kudu France Prešeren, ki je vedno vedel sam zase in kaj hočejo, so vedeli tudi, da je to fajn, da nesto krok in prišla je šolska impro liga, ki je bila pa specializirana na srednje šole in zaradi tega je bilo veliko lažje to potem širiti po takih srednjih šolah, ki so nekaj dali na sebe, a ne, v Kranju z lahkoto, a ne, potem seveda po vsej Ljubljani, Maribor, Črnomelj so hodili, recimo, Maja od pilotov, recimo, je hodila v Črnomelj, isto Mojca Funkel učiti, zdaj sem en kup šol pozabil, mislim, teh mest, v Kamniku smo probali tudi, a ne, smo tudi probali neko sceno narediti, tako da je bilo, in Kran je bil seveda ni da ni, ne. Super, hvala za ta vpogled v zgodovino, zdaj pa res lahko še doktorja na naši tematiki oziroma diplomiranega. Si rekel doktor? No, se veš, da si. Znotraj pri diplomi sem se ostavil, ne me strašiti, tale, prosim. Vem, ampak znotraj tega impro kroga si definitivno tist, ki mu lahko rečemo, da si doktoriral iz impra. Pa mene zanima v bistvu, kako res si nekako povzel to dogajanje, ki je bilo v 90-ih, ki se je v bistvu pri nas zelo hitro prijela ta ideja po improvizacijskem gledališču. Jaz mislim, da če se prav spomnim, smo okrog leta 2000 že nekih neuradnih svetovnih prvenstvih pobirali visoka mesta oziroma celo naslove. To se pravi, se je pri nas zelo hitro naredil nek krog, ki je bil zanimiv za theater sports. Zakaj, kako si mogoče sam videl v svoji raziskavi? Okay, zdaj, najprej, kako ti to predstavljaš, je ful bolj resno, kot kako sem jaz delal svojo diplomo. Upam, da je to ta prva zdaj, da ne bi jasno. Goran je vir, enciklopedični vir vseh teh informacij v zvezi z zgodovino improvizacije. Zdaj, kar se jaz spomnim od tisti, kar sem jaz delal raziskavo, je, se pravi, potem nekako, ko se je začela ta ko so bili začetki z Ano Monroy, z Impro Ligo, se je kmalo začela pojavljati potreba po temu, da celotno tekmovanje postane bistveno bolj organizirano. In to se je potem dogajalo v 90-ih letih. Zdaj, če se jaz ne motam, je Alenka Ogrin na začetku vodila. To je Alenka Ogrin je kasneje potem tudi ustvarila, je bila ena od ustanoviteljic šolske Impro Lige in ona je potem iz tega naredila bolj organizirano organizacijo, zato je, ker pač improvizatorji nismo znani zares po svojem vestnem delu in tukaj smo rabili nekoga, ki v bistvu pa ni bil zares, oziroma so rabili nekoga, ki ni bil improvizator. In potem na neki točki je Alenka predala to delo
enemu drugemu mladeniču, na katerega nimamo zares dobrih spominov. Za nekaj let je Improliga zamrla, potem je pa prevzel Juš Milčinski to zadevo in takrat pa pol lahko rečemo nekako, da je tako, da se je začel nekako ta, tis, kar je bila old school Improliga, ti se je začel nekako ta študentski sloves, ampak to, kar je pa Juš naredil, vsaj po mojem mnenju, ker sem bil v to bolj vključen, je pa nekako začel tako eno tako še močnejšo silo, ki je bila. Niso pa to začetki seveda, nekaj začetki, ki so bili pa pač Javšnik, Zrnec, v bistvu mislim, da sta bila tudi Slon in Sadež, sta bila v tej generaciji, spet vse te zadeve je boljši, je Goran boljši. Zdaj, kar se pa tiče prav tega zdaj, se pravi, Theater Sports je, to je, to so v bistvu tekmovanje v igranju kratkih impro prizorov, ki so zelo strukturirani, ki so v bistvu discipline in vsaka od teh disciplin je bila prvotno, ker kot jih se jih je nekako oče improvizacije, oziroma eden od očetov staršev od improvizacije zamislil Kit Johnston, je bilo, da urijo eno zelo specifično vrlino v gledališču. Recimo, če imaš ti ful veliko enih improvizatorjev, ki preveč govorijo na odru, jim moraš omejiti število besed, ki jih lahko povejo. Ta, to igro je potem on oblikoval v utapljanje v številkah, na ta način, da vsak improvizator ima samo točno določeno število besed, ki jih lahko pove. In to je med 1 pa 7, kar pomeni, da ti bistveno manj govoriš, ampak probaš pa dati več teže tem besedam, tudi mogoče daš večji poudarek na gibu in tako naprej. In obstaja milijon teh iger, tudi zdaj nastajajo še nove, večinoma so narejene temu, da, pač, da, da ti uraš neko specifično gledališko spretnost, ampak, ko dovolj dolg časa improviziraš, ti v bistvu najdeš znotraj te forme eno zelo prijetno varnost in če si dost, če imaš nek občutek za humor, recimo temu, ti lahko zelo hitro najdeš način, kako si zelo smešen znotraj tega. In po moja, da zelo hitro se je začelo dogajati to, da so ljudje pač, ki so bili na odru, so pogruntali, kaj morajo oni narediti za to, da postanejo smešni, ker so bili zaradi tega nagrajeni strani publike s smehom, z aplauzom, so pač večkrat to pojavljali. In pol se je začelo v bistvu nekaj dogajati, kar je, kar se dostkrat gleda mogoče malo negativno na to, to je, da, da je nekdo, da se je, izraz za to je geganje, da delaš geg, kar pomeni, da delaš šale na račun zgodbe, da se prizor se v bistvu ustav, zato ker ti sam začneš fore pokati. In to se je zelo veliko dogajalo. In jaz mislim, da eden od razlogov za popularizacijo je bil zato, ker so določeni ljudje prepoznali ta talent, ki so pač lahko sam ful for pokali. Ljudje mi je bilo to noro, noro smešno. To je bilo smešno tako gledalcem, kot recimo, da mu reč nekim urednikom na televiziji, producentom. Te ljudi so začeli dobivati čas na televiziji, ljudje so jih videli, tudi šli so v različne oblike komedije in na ta način so dobili večjo prepoznavnost in potem je bilo spet več, kot si jih videl na televiziji, več gledalcev je prišlo na Improligo tekmo in to je postal v bistvu nek ta fenomen do te točke, da do zdaj, 30 let po od začetka improvizacije, še vedno večina ljudi zamenjuje improvizacijsko gledališče za izrazom Improliga, kar ni sinonim, v bistvu Improliga je tekmovanje v improvizacijskem gledališču, improvizacijsko gledališče je pač nadpomenka, to je pa samo ime za ligaško tekmovanje. Pa, dal si zelo dobro izhodišče, ker mogoče je fajn, da se ga tudi lotimo tako na začetku, kar se tiče tega Theater Sports. To, kar mi ponad poznamo kot Improliga, je rok dobro v besedo, so v bistvu kratki, običajno 3-4 minutni prizorčki in nimajo neke daljnosežne vrednosti oziroma stvari, ki se bodo zgodile v tem prizoru, se kasneje najbrž ne bodo več ponavljale. In jaz mislim, da se je tukaj zgodil en velik prelom za vse, tudi vas, ko ste v bistvu se počutili toliko varni v tem formatu improvizacije, da so vam bili 3-minutni, 4-minutni skeči skor že malo premal, ko se je začel z razno raznimi long formi, z različnimi formati, pa tudi mogoče smo malo zgubili to tekmovalnost. Kako se sam spomniš rok pri tebi te faze, ki v bistvu domnevam, da si šel v stran od te tekmovalnosti pa začel razmišljati o long formih, tudi o kudu, kiks in vsem, kar je sledil? Ja, mislim, da nekak ta prvi spomin prav na to specifično zadevo, da mogoče ta tekmovalnost pa smešnost ni bila najboljša, je bilo, ker si bil, ker smo igrali v Improligi, smo igrali tekmo proti eni drugi ekipi in vedno je bil problem, ne glede na to, koliko smešen je bil naš prizor, vedno so prišli še bolj smešni improvizatori za nami. In v bistvu, ne glede na to, kar si ti naredil, nikoli se nisi zares po predstavi dober počutil, ker si zgubil. In pol se je v bistvu, ne vem čisto točen kdo, ali smo se mi improvizatori med sabo začeli pogovarjati, ali je bil kakšen mentor, ker smo jih zelo veliko imeli iz tujine, ampak na neki točki, ker sem bil, ker sem bil še relativno mlad, nekje v
da mu rečem, sem bil star nekih 20 let, je prišla ideja, da tudi če ti tekmuješ v improligi ali pa v šili, tudi če ti tekmuješ, če se ti boriš proti drugi ekipi, to ni za resno tekmovanje. Ni poanta v temu, da ti zmagaš. To je bil samo tako ta učink publike, ki je pač te nagradila z aplavzi pa smehom za bolj smešen prizor. Ne. V resnici je poanta v temu, da ti narediš dobro predstavo skupaj z drugo ekipo. In če sem na koncu predstave vsi dober, ne glede na to, ali si ti zmagal, ali si izgubil, je v bistvu pač dober za vse. Da, mogoče malo klišejsko, ampak v tem primeru smo kao vsi zmagali. In potem iz tega zelo hitro lahko sledi neko to razmišljanje, se pravi, če zmaga ni pomembna, pa če moramo vsi se potruditi, da dober izpademo, do tega, da v bistvu se pol je pa se moram pa jaz pač dober počutiti na odru, kar je v bistvu še bolj pomembno, da jaz sem tisti, ki poskrbi, da se še moj soigralec dober počuti na odru in pa se bomo na koncu predstave vsi imeli fajn, kar je ta glavna zadeva in improvizatori in publika. Ampak jaz se spomnim točen tega, kako je naenkrat šlo iz tega tekmovanja v feel good. Goran se smeji, pa ne vem, če se lih strinja, on je ful tekmovalen ostal. Še pred tem pa mogoče vid tebe vprašam, kako si ti doživel in to iniciacijo, kar se tiče pravzaprav šile pa impra, pa kako se je pri tebi ta prehod zgodil iz tekmovalnosti v druge formate impro teatra? Ja. Jaz sem tako kot rok začel v gimnaziji Kranj, naš mentor je bil Pižama in tako kot je Goran rekel, Pižama je znal videti en tak talent in spodbuditi to, da ti si smešen, daj, vzem si prostor, naredi to. In kar lahko rečemo, no, je, da poleg tega, da nas je učil impro, nam je dal tudi ful enih izhodišč za life, v smislu, ko smo končali srednjo šolo, je Roku, men, Sašo, to kar nekako se mi zdi malo ene jobe tako malo zrihtal, malo nas je usmeril, ti to deli, ti to deli in mislim, da brez njega ne bi tega delali, kar zdaj počnemo, no, tako ta pravi mentor. Ne. In jaz, ja, mene je impro ful potegnil, ker sem imel malo motno pozornosti v šoli, pa sem zelo težko sedel pri miru pa poslušal in impro je bila pa kar ena stvar, kjer je bila to malo taka super moč, ker si ful več stvari upazil na odru, vsak moteč dejavnik si upazil in ga nekako vzel, tako da mene je tukaj improvizacija res čist premaknila, nekaj nisem bil več un, a neš, ki si mogel sedeti pri mir, ne, in pa si se začel sprašati, a sem jaz malo naumen, ker ne morem biti pri mir, tako kot vsi ostali, pa vedel sem, da nisem, ampak vsem nisem znal pokazati tega. Pri impro bilo pa prvič, da sem tako bil, oh, shit, to mi pa gre, tle pa lahko, tako da tle, mene ta navdih res bil točen to, no, to sem jaz, to je bil zame impro. In tako je bilo skozi tekmovanje v bistvu, ne, tudi nismo, pač mi smo tekmovali, bili smo v skupinah ljudi in tekmovali med sabo, in tako smo tudi gledali na to, pa smo pa počas časoma videli, da se da tudi ne tekmovati, ko so prišli kakšni tujci k nam, predvsem pa, ko smo mi začeli malo več potvati, pa videli, da lahko impro tudi taka daljša gledališka oblika, celo večerna, ki traja eno uro, uro pa pol, in ljudje nastopajo in naredijo neke resne prizore tudi lahko, a pa se naredijo neke like, karaktere, ki niso sam hecni, ampak so, ne vem, ta pravi, tako kot da bi gledal film, serijo, a pa da bi šel klasično gledališko predstavo pogledati, ker to, ko smo pa tle v kratkih delali, pa ponovno ni časa bilo razdelati zdaj enega lika, da bi res rekel, o, moja mama je tudi taka, kot ta mama na odru, ampak je bilo tako, o, ta pa je cla, smešna je, a ne, bolj iz tega vidika. Tle smo pa videli, a, lahko, to je v bistvu resen teater, no, in to je mene ful potegnal, zato sem tudi pol iz tega kratkih teh gledaliških športov, me je toliko potegnal, da bi pa delal še kaj več. Čeprav še vedno delamo ful kratkih, ker nam je ful dober. Tudi z mojo ekipo ful uživamo v tem ziglujem. A je bila kakšna predstava ali pa kakšen lik, ki te je prav pritegnil to, da si rekel, škoda mi je to samo 3 minute, 4 grad, da imam ta lik bi res lahko cel večer zdržal? V bistvu ni bilo tako, nisem imel pojma. Sam srečo sem imel, da je Tomaš Lapajne Dekleva me nekaj videl in rekel, ej, dejva mi dva narediti eno daljšo stvar. Sem rekel, kaj, jaz sem tako 18 leten mulc takrat, ampak mi je bilo ful dober in sva naredila eno urno stvar, recimo, pa uro pa pol. In tukaj je tudi spet en mentor, ki me je potegnil nekam. Ne, in tukaj sva pa pol razvijati začela stvari, da je bilo tako, o, to pa traja eno uro, pa pol istočasno Goran pa Juš, recimo, sta tudi naredila en format, pa tako, no, se mi zdi, da je s tem je ta malo tak long form, ker se okrog mene reče se long form, dolga predstava, daljša improvizacija, no, tako.
Super. Mogoče zdaj spet še na gore, na gore, prej si malo odkimaval, a si hotel kaj pridodati? Ah, ne, to so te, mogoče najprej, Tomaž Lapajne je tudi pilot, ne, en od teh piflarjev. Ne, in je tudi med drugim ustanovitelj impro kluba. A ne, in impro klub je potem začel, samo nekaj za prelomo tisočletja, je potem iz njih nastal teater na robo. Ampak to spet ni kranjska zgodba, tako da v Kranju imate krasen kot kiks, ki dela fantastične stvari, tudi jaz z njimi igram, mogoče o tem verjetno kasneje. Zakaj sem odkimaval? Ja, seveda, jaz sem doživel predvsem staro impro ligo, a ne? In morate vedeti, izjemno sem bil tekmovalen, jasno. Mi smo bili outsideri, piloti smo bili, malo so nas poznali po polžu v solati, kasneje, ampak to je ena satirična zadeva, ki zdaj kopirajo te elefantje iz Kva dogaja za nami. V glavnem, skratka, in so potem, tam smo mi, jeste morate vedeti tako, stara impro liga je bila čist nabit kut, zakajen, Milan Kučan v prvi vrsti, presežem, kot predsednik takrat, ne vem, take stvari, v Mladini vsakič poročilo, vse se je okrog tega gibalo, ne, skratka, in občinstvo je bilo pa, bi jaz rekel, takrat 25-30 plus, a ne, to je pa ta velika razlika, o kateri je prej zelo dober povedal Bohan, ki je svede, ne samo, da je juž, tudi Bohan je vodil impro ligo in to ne slabo, ne, tako da, ne, ampak skroman pač, ne, oziroma je čakal, da ti jaz to povem. Verjeten, no, ampak zakaj sem odkimavil? Vsakič znova in tudi to, kar bom izkoristil, to, zakaj je ta tekmovalnost bila ne samo pri meni, tudi pri ostalih. Zdaj, nekdo, ki se saj približno resno ukvarja z improm, ne tako resno kot Vita ali pa Bohan, ampak še, mogoče malo manj resno, ampak še vedno, tudi če se saj malo, ima možnost, da igra v ligi, kupenih dogodkov, ki se jih nekako organizira, neka prvenstva, neki uno, skratka, če si ti v enem impru zdaj, pa si star 20 let, ali pa si star 18 celo let, ali pa si star 25 let, imaš šanso, ne glede, koliko si dober, rečemo, koliko je tvoja skupina dobra, da boš stal na impro odru, zdaj se izmišljujem, a ne, ne vem, 20-krat na leto, kar je super. Takrat smo mi res garali, da smo se, kot sem povedal, piloti smo bili outsiderska skupina, ne, ampak smo imeli pa med drugim noter Katarino Stegnar v neki čas. No, ampak smo res garali, ker nas je pa, mi smo imeli pa enega hudega mentorja, Jana Zakonška, enega režiserja, ki se je pa odločil iz outsiderjev narediti zmagovalno ekipo in mu je to ratalo v dveh letih. Mi smo v dveh letih ratali iz praktično nule prvaki državni, ne. Ampak za kakšno ceno? Mi smo šli to totalno tekmovalno, se pravi, mi imamo format, šest disciplin se igra, vi tam sedite, mi kle sedimo. Te stvari, se pravi, pet disciplin je bilo določenih, vnaprej smo jih vedeli, kjere bodo. Smo jih naštudirali, ampak ne naštudirali, pazite, ne naštudirali, da bi to nadelal impro, da ti tako veš, ampak naštudirali smo pravila, se pravi, kaj je pomembno pri crkven, recimo, a ne, ko imaš, ko kažeš, boš ti govoril, boš ti, kdo bo od nas takrat, ne znam, 6 pa 8 nas je bilo na odru, na naši strani. Kdo bo dejansko šel v to noter? Kdo se umel fajn? Kdo je fucking najboljši v tej disciplini? A ne? Potem morate vedeti, da je bil tekmovalni sistem narejen tako, da si dal jokerja na eno disciplino, ki si ti mislil, da jo boš najboljš naredil, in dal si anti-jokerja na skupino, ki misliš, da jo bo sosedna skupina, nasprotna skupina, sovražniki, najslabš naredil, kar pomeni, da se bo njemu štel točke, najslabše točke, če so recimo una skupina najslaba v crkven, pa si videl, da si, pa ti si jih poznal, si dal kontra jokerja na crkven in upal, da bodo dobili tiste boge 3-4 točke, namesto vseh možnih takrat 10, ne, tega sicer je bilo nemogoče dobiti 10, ampak recimo, in bo je toliko manj se štel, a ne, in upal boš, da bodo oni te falili dati kontra jokerja. To ni bil hec. Kaj? Da se bo imel fajn, lepo prosim. Ne, ampak seveda je bilo pa noro med publiko, to je bilo, a ne, in seveda najljubša stvar, ena disciplina je bila vedno izziv.
In če si imel izziv, si ti premislil, kaj jim boš dal v ni drugi skupini, to si pa si čisto sam spomnil, kaj bo. Iz tega izziva je potem super ratel naprej, da je v bistvu improliga praktično sam na izzive dela. No, ampak kaj smo mi naredili, če smo vedeli, da je una skupina, da je neka taka midi-midi, ne, smo jim dali recimo naslov 5 indijancev na Fičotu. Ne moreš faliti, 5, in točno si vedel. Oni bodo, v trenutku bodo šli vsi na odr in potem bi jih bo 5 na odru in ne bo vedel, kaj drug drugim početi. A ne, skratka, to je, da sem seveda šel, ampak res, vse, kar sem povedal, je res, ne. Ampak, mogoče sem res šel do skrajnosti, ampak zakaj smo bili toliko tekmovalni? Ker nisi imel druge, kot da si igral na impro odru. In če si zmagal, si šel lahko naprej. Če si zgubil, si imel mogoče samo še eno tekmo v tistem letu, če si tisto zgubil, je bilo konc. In si lahko samo še gledal, kaj boš, kako boš za naslednjič, da boš čez kvalifikacije prišel, ne. In tako, zato je bila ta tekmovalnost, zdaj sem jo mogoče malo tako povedal, ampak ta tekmovalnost v unem delu je bila predvsem ta. Te hipi, ki se zdaj igrajo to na izi, ne, je luštan in jaz neznansko uživam, ker igram, ker zdaj, ker to so pa long formi, ker je pa potem za tist, ker se zdaj jaz ukvarjam se pravi s to muziko, ker že leta, ne, impro je pa seveda pride do izraza pri long formi, definitivno. Ampak je pa res, se spomnim recimo teh momentov, cel večer, to je trajalo po 4 ure, včasih, če je napo, pač moderiral tudi več kot 4 ure in na koncu je bil rezultat 40,2 proti 40,1. In pač oni, ki so zgubili za 0,1, so imeli pokvarjen ne samo en teden, najbrž kar celo leto, dokler se ne bodo končno lahko maščevali. In si res lahko predstavljate, kaj je to pomenilo. Se spomnim, koliko je bilo v bistvu pa vsaki utemeljevanje ocen, pa aj moderator pravilno pobral vse to. Mislim, da je ta tekmovalnost res v enem trenutku bila skor over the edge, ampak po drugi strani je mogoče lih to naredili ta draž. Imam nek feeling, da po en strani, seveda začetek, ta začetni zanos, ampak hkrati ta tekmovalnost pa ta občutek, da mi piloti razbili vas bomo. Mogoče res je za to vrsten koncept theater sports skor težko prijeti preveč, dajmo narediti lepo predstavo. Ja. Sigurno in ravno za tega je mogoče tudi prišlo, je bil toliko večja potreba po impro klubu, kasnej teatru na robu in potem se je ta, so se long formi razrastali, a ne, mogli so se pa ob long formih pa razviti, recimo ravno muskontari smo se mogli razviti, a ne, ker long form rabiš skoraj nekoga, da ti zraven dela, potem lučkari so kar naenkrat dobili veliko večjo težo, a ne, impro, ne sam konc prizora, čau, ne, ampak je bilo treba tudi lučno oblikovanje spotoma delati, skratka, in kupenih stvari se je ob tem razvila, ne, tako da, ja. Super, ja, seveda. Jaz bi samo še odgovoril na to, da so mi dva hipije, kajle, kar ni toliko deleč od resnice, ampak nekako, da ne bo zdaj samo pomote, tudi mi smo se mogli ful boriti za nastope, oziroma, ampak ne zares na ta način, da smo se borili, mi smo pač, to, ker smo bili iz Kranje in v Kranju pač ni bilo improvizacije toliko razvite, kot je bilo v Ljubljani, sva mi dva z Vidom, pa Saša je bil z nami, pa še ne par drugih kolegov, ker smo zaključili srednjo šolo, smo bili pač samo, če v Ljubljani ne moramo toliko nastopati, bomo pa v Kranju sami organizirali nastope. In smo začeli z nastopi na, takrat je bil festival Karniola, teden mladih, s KŠK-em smo ful sodelovali, v bistvu mi smo se prek tega razvili. Tudi recimo, Vid je bil pač povabljen recimo dosti na začetku v različne druge ekipe, ki so bile ful starejše, ful bolj izkušene kot mi in z njimi igral. Mi dva s Taretom so oba dva igrala v Gverila teatru, kar je v bistvu impro samo s kostumi, oba dva so šla tudi v Šentjakobsko gledališče, oba dva so dobila priložnost na RTV, v bistvu zaradi tega, tako, ker je bil ta drive, da moramo zares nastopati. In jaz se pa tudi strinjam s tem, da v bistvu to, kar sta zdaj nekako oba dva že povedala. Za tisti čas je bilo, oziroma za kadarkoli je ful dobro, da je impro liga tekmovalna, ker zdaj se vidi, zdaj v bistvu zato, da ni nobene tekmovalnosti za res to, kar je zdaj trenutno impro liga, zmanjša privlačnost za publiko in ni več toliko gledalcev. Po drugi strani je pa recimo za šolsko impro ligo, kjer je ta tekmovalnost tudi do neke mere ful pomembna, je pa za, ko grejo dijaki pa dijakinje prvič na oder, ko rabijo v bistvu, da se jim dvigne samozavest, tam je pa ful dobro, da oni razumejo, da ta tekmovalnost ni toliko pomembna. Zato, ker kar oni naredijo s tem, ko grejo lahko na odr, pa se učijo teh gledaliških prvin, je, da se naučijo izražati pred publiko, zgradi se jim samozavest in v tem času je pa tudi pač nekak ta, lahko da hipi mentaliteta, lahko da permisivna vzgoja, kar kolo tega, ne. Vsi ti izrazi, ki jih Goran ne odobrava, so pa ful dobri za razvoj posameznika, ne, in jih lahko pripele in po moje, da šli smo, Imbro je šel res v drugo smer. Še vedno pa zelo radi nasmejimo publiko in zmaga.
samo na kjerem koli tekmovanju, kot je recimo zdaj maestro. To si tako lepo povzel. V bistvu smo dali tle več različnih obdobij oziroma to tranzicijo ste videli zdaj, kdaj se je zgodila med Goranom in Rokom. Vid bo pa dodostal. Ne tega. Ful je hecan, no, kako Goran vidi, meni je tudi dobro to slišati, ker mi smo tudi v tem recimo zrasali, ne, in on je omenil tega Kita Johnstona, ne, in od začetnikov, tudi v bistvu avtor tega formata gledaliških športov, kar je v bistvu nekaj iz česar je Improliga črpala, ne, in mi smo v tem odraščali in jaz sem v eni fazi pač šel tja, ne, ker bo on še živ v Calgary, pa tam pol leta živel, pa se tudi od njega učil. In moje spoznanje je bilo, mi v Sloveniji delamo vse narobe, a ne. Ker on ni nikoli hotel, da bilo to tekmovalno, nikoli nič od tega. V bistvu je ful zanimiv, kako se je, nekdo je to videl, prinesel v Slovenijo in se je razvil čist svoj format. Podoben se je tudi recimo na Češkem, drugje pa ne po svetu. In v bistvu se je čist svoj format razvil, ki je na svoje zacvetel in v bistvu jaz prvič, ko sem prišel nazaj, sem rekel, zdaj pa jaz to delal čist, to je bilo vse narobe, jaz sem to delal po svoje, bomo delali zdaj boljš. Tako da v bistvu smo iz tega vidika, ful zanimiv, no. Pa ne pravim, da je karkoli, mi ne bi nič mogli delati zdaj, če ne bi bilo tistega prej. Tako da imamo vsak, a ne, svojo izkušnjo s tem. Kako pa v bistvu lahko pišeš to, kar si pri Kitu konc koncev doživel? Ker se mi zdi, da vse je to res nekaj unikatenega, taka priložnost imeti in to, da si šel, takrat se spomnim, ko si nam razlagal sem, da vid gre pa v Kanado. Ne? In to je bilo za nas, za ta naš mejhen impro krok, ful, dobil smo ambasadorja. Ne? Zdaj, se gre vsak loh, sem dat moč, jaz sem avto prodal, pa s punco sem se mogel zmeti, pa tako. Kar pomeni, da lahko vsak vse sprejmejo. Dejansko je težko, moraš imeti že avto, recimo. Ampak na kakšen način lahko rečeš, kaj ti je tis res dal, pa kakšen je bil ta impro, ki ga je konc koncev Kit hotel prinesti? Kje se je izgubil? V bistvu, izhaja vse iz tega, on je bil profesor na akademiji v Calgaryju in on je videl, da so igralci pred zategnjeni na odru, da niso dosti sproščeni, da ne poslušajo en drugega, da sam na svoj tekst mislijo in je začel razvijati vaje, ki bi igralce malo sprostili, da bi jih malo pripravili do tega, da so bolj sproščeni na odru, pa bolj prisotni. In je začel delati te vaje. In pa, ko so ljudje hodili mimo njegove predavalnice, so bili tako, pa kaj tle noc se skozi smejijo in njega v bistvu dekanov poklical na zagovor, ej, vi se sam zajbavate med poukom, mislim, med predavanji, kaj to zdaj, ne? In on rekel, pridite pogledati, kaj delam in v bistvu ta veliko predavalnico rezerviral in naredil odprto vajo, odprto predavanje, kaj on počne z igralci in tako je bila v bistvu ena prvih impro predstav, no, kar se tiče tega kanadskega dela, se v Chicago se je po svoje razvijal, ampak to, no, in pa je on dojel, da v bistvu, to pa samo na sebi stoji in v bistvu začel s tem gledališki športi, s tem tekmovanjem ali pa maestro recimo, to so eni te njegovi formati, ki pa so spodbujali točno to, no, da so igralci bolj sproščeni, da so bolj prisotni na odru in dojel je, sploh ne rabimo, ni sam zavajal to, to je tudi samo na sebi zabavno zagledati. In to je po mojem, iz tega je Improliga nastala, no, tako, ko so Ana Monroe prinesli. Kako je recimo on gledal na to, ker si mu najbrž razložil, da v Sloveniji pa to resno tekmovanje na nivoju slovenskega nogometnega prvenstva, ker dejansko je bilo, ob nedeljah smo imeli tekme, to je bilo res ful na nivoju slovenskega nogometnega prvenstva, že z lestvicami, razpredelnicami, točkami, s tem, kdo je kdaj šel iz kakšne ekipe, po možnosti zadnji teden pa ni povedal, so bile stvari, ki so se dogajale, ne? Ja, ja. Nič ne vem o tem. Jaz žal tega nisem, jaz to bolj iz zgodb slišim, ker tega nisem doživel, ne? Tako da malo mi tudi žal, no? Definitivno sem pa opazil, da je zdaj recimo ful več punc na odru, kot jih je bilo včasih, ne? Ker včasih je bil ta res boj, malo tak testosteronski, ne? Pri nas je bilo tako, ena maks na ekipo, vse dost, samo tako, da je še ena ženska gor, ne? Zdaj pri nas recimo pa... To je bilo pravilo. Na naši šoli, ne, ko imamo zdaj gledališko to impro šolo, ne, pa v bistvu bi rekel, da je 80%, 70% punce recimo zdaj, ne? Tako da to se je ful začel spreminjati, ne? Ker se meni zdi ful dober, bolj probamo nek res varen okolje ustvarjati, je pa malo hipijevsko, to se postrinjam. Ampak hipijevsko je bilo tudi to, ko se Goran spomne, jaz mislim, da je bilo nekih okrog leta 2000, ko je to se pravi bilo pravilo, da dejansko v vsaki impro skupini mora biti ena ženska, ker jih ni bilo. In se prav spomnim, da je bilo takrat ful velik boj, pa ne, če niste imeli piloti dveh in smo vam vsi ful zamerili, ker ste dve vzeli. Mi smo jih imeli, mi smo, bom rekel tako, piloti smo bili trije skozi isti, a ne, Martin Zupančič, Tomaš Lapajne pa jaz. Vsi ostali so fantje, Jure Karas je bil recimo pri nas ta slon, ne, pol,
pa nekaj Matjaža Nema niča smo imeli, on je bil kemik in on je bil samo zato, da je skozi gledal, večinoma v vseh prizorih je bil res slab. Je kraj iz Kranja, aj sem kaj mogoče kle, Matjaž, sam da vem, koga lahko šimfam. Glavno, on je imel beležnico in on je bil, jaz sem sam do njega šel, Matjaž, kako stojimo? In je rekel takole, če on je dobil zdaj kleče, on je dobil to, on je bil pa nervoslovc in je žuš, ne. In je imel res tako knjižstvo imel in on je skozi spremljal, koliko je kdo dobil, koliko je kaj dobil, vse, tako da je zato je bil super. Drugat smo pa punce pa menjavali na letni bazi in smo imeli zelo različne, od Alenke Marinič, Barbare Pijejenič, komu to mogoče kakšno imena, Alenka Marinič vam valjda pomenem, ampak ona je bila takrat rosno mlada, ne, 15 let stara, 16. Katarino Stegnar smo imeli. So bile, Mojco Funkel je bila pri nas najprej, pa je šla pa v končno sprejete. Ne. To, kar si rekel, da so končni, da so se prestopi, so bili tik pred zdajci, ne. To so bile zgodbe zanimive. Ja. Je pa zanimivo, če se še malo na to obrnem, tudi to je vid fajn istočenco, meni je bilo zanimivo recimo, da neki igralci, te akademska igralska sfera, pa ful ni rada posegala kaj preveč po gledališki improvizaciji. Jaz recimo, če se spomnim na faksu, vem, da kadarkoli je bilo treba improvizirati, je bilo to najtežji dan za vsakega, razen meni bo pač fajn. Ne? Ja, najprej v sami Ani Monroe je, tisti, ki malo poznate Ani Monroe, no, osnovno ekipo izpred let, je noter Primož Ekart. To je akademski igralec, ki je bil absolutno odličen improvizator in on je bil nekaj časa, prva leta skoraj edini, ki je bil resnično za akademsko izobrazbo, pa da je bil redno na odru. Potem so se mu pa malo se poskušal v tem Marko Mandić, bil zelo dober, v eni od teh ekip, mislim, da je bil celo v Gilšovski ekipi, pa ne vem točno, kje točno je bil, ampak so se malo. Potem Katarina Stegnar je potem bila takrat ravno sprejeta. No, in potem so pa oni naredili skupino končno sprejeti. Ne? To so bili pa zelo težki. Mi smo jih enkrat premagali, pa smo mislili, da smo ne vem kva naredili. Pa smo bili še v formi takrat piloti. Mojca Funkel, Zrnec, če ste mislili, kje je dobil, a se spomnite Zrnca, ki ima ona prva stvar, ki se je on pojavil na televiziji, da je zaslovel Jolanda Čeptak, nekaj to. To je čista kopija iz Impro lige. To on je to v Impro ligi naredil. Ne? Mislim, tam je bilo, to je eksotični šport, iz tega ven je šlo. Potem so bili Vlado Vlaškalič, Goraz Žilovec, to so potem kar naenkrat, je bila ena cela skupina, ti si bil pri, ti si bil kje? Nisem bil končno sprejetih, v bistvu, ne vem, spomnim. Ker si bil takoj sprejet na akademijo, ne? Ne, takrat so oni že razpadali, ko sem bil ja. Sprejet, takrat ja, pač ja. Ni bilo. Ampak ti si bil takoj sprejet na akademijo, a si ja. Bil dva, ne, no, so bili vsi z dvema poskusoma, drugače, zato so bili končno sprejeti, ne? Okay. Nisi vedel tega. Ne. Tako radio študent in tako naprej. Skratka, ta scena je bila zelo, zelo široka. A ne, s tem, so pa hodili, to čisto verjamem, da niso prav radi improvizirali na akademiji, so jih pa vozili določeni mentori na vajo, na vaje od impra. To pa so jih. Kavaca jih je pripeljal, pa tako to se spomnim. Ne? Ja, definitivno bi koristili lih ta trenutek spontanosti, ki se zgodi. Ne? To, kar je rekel. Mogoče bi se zdaj še nekako dotaknil tega, kaj ti impro lahko da. To, kar je tudi vid izpostavil zdaj konc koncev stečajniki s tem, da je veliko več deklet. Meni se zdi, da je mogoče en tak ta prav zeitgeist za to, da impro oziroma improvizacijsko gledališče ni več nekaj, s čimer se ukvarjajo samo 14 do 18 letniki, ker to spoznavajo v šili, pa potem določeni bodo šli še v Impro ligo, ampak da je to za vse strukture, konc koncev za osnovne šole z mišem, konc koncev tudi za razno razne starostne skupine, to, kar recimo iglu dela. Kaj lahko rečeš, kako se je pojavila res ena potreba potem, da je en kup enih tečajev na voljo ljudem, ki jih zanima gledališka improvizacija? Ja, v bistvu izhaja iz tega, da smo ful sam ko smo potvali z Jušom pa s Petrom kot ta iglu teater, smo videli, da edin način, če hočeš od tega živeti, moraš to tudi učiti, ker od predstav se pokrije glasbenika, pa moj lučkarja, pa dvorano se najame, za une, ki nastopajo, pa bolj malo ostane. No. Glede na to, koliko so ljudje pripravljeni dati za karte. Ne? Kjer lahko zaslužiš je to, da delaš za firme, recimo, nastope. In s tem smo se začeli skozi več in to v bistvu
kar vsi delamo, vsi trije, no, da nas podjetje najame, da za njihovo zabavo naredimo eno tako full interaktivno predstavo, kjer petkrat omenimo njihov izdelek lahko, ne, na en cool način, pa zdaj malo pretiravam, res dejansko se kar na tak lep način noter inkorporira. Druga stvar je pa šola. In v bistvu smo začeli učiti, mislim, Juš pa Kozina sta v Impro Ligi začela ta tečaj, ki bi spodbudil te študente predvsem, da se naučijo malo nastopati, preden gre v Impro Ligo. In pol sem jaz od Juša prevzel, ker nimel cajta, in pol takrat, se pravim, no, ko sem prišel dam iz Kanade, sem tako tudi Maticu rekel, ej, jaz bom to zdaj sam učil, sorry. In pol v bistvu sem imel eno skupino, pa je hotela nadaljevati, pa sem še drugo začel, pa še eno, pa sem pol povabil Petra, ki je bil z mano takrat, da je še on učil, pa pol še Juša nazaj in kar naenkrat je to ratala šola in zdaj to 170 ljudi, ki hod k nam na tečaj, 17 skupin imamo trenutno. V Ljubljani imamo 3 prostore, kjer pač to učimo in v bistvu stvar res ful zrasla. In to ni nekaj, kar sem jaz takrat usmerjeno na začetku hotel delati. To je sam nekaj, ki, ne vem, čudežno še zgodil in kar mi jaz najbolj cenim je to, da je to ratala ena taka skupnost ljudi, kjer se vsi spoštujejo med sabo oziroma kamor prideš, pa si sprejet, tudi če si en geek, tudi če si en programer, ki se ne zna z nobenemu pogovarjati, priješ tja, imaš ful ljudi, ki so prijazni do tebe, pa te nekako pohopajo zraven. No. In to je meni tako največja vrednost, ki me najbolj žene v bistvu tako še zdaj v življenju, da je v bistvu to neka skupnost ratala, kjer se učimo ful dobrih pa uporabnih veščin za life, v smislu, kako biti bolj socialen, kako včasih stopiti pred ljudi, pa kaj povedati, pa se malo znebiti treme, kako včasih narediš napako, ne tega probati zakriti, ampak to pokazati kot del sebe, pa reči, ej, to sem jaz, ker to je v resnici ful seksi, ne, če napako narediš, pa stojiš za tem, da nisi ta, se nisem, se bom sam pobegnil hit dol. Tako da, take basic stvari, no, so v bistvu ful dobre, uporabne življenjske stvari, ki jih impro prinese. In mislim, da zato ljudje hodijo na te tečaje. Povprečna starost ni več 18 do 20, mi imamo tudi upokojence, imamo tudi 18-letnike, ampak tako je, ne 2-3 od teh 170-ih. Upokojence imamo tudi 2, tako da ni tako, da bi ful vsi hodili, imamo še prostor za kakšnega upokojenca. Bi pa rekel, da je na povprečna starost tam 40, recimo. No. Wow, mislim, da težko bi si 25 let nazaj predstavljal, ali bi si, jaz mislim, da vsaj ta hippie moment je tukaj zmagal. In je super, ker v bistvu tukaj res neka tekmovalnost domnevam, da čist nepomembna, pomemben je to, kar si izpostavil. Pa mislim, da vsi lahko to res potrdimo. Dokler recimo nisem prvič stopil na impro odr, ni šanse, da bi jaz imel mikrofon v roki pa nastopil pred ljudmi ali pa karkoli rekel. Impro odr je bil tist, kjer sem se prvič čutil dosti samozavestnega, da lahko kakšno šalo kdaj rečem, da si enostavno, kot si tudi prej dobro povedal, zmotljiv in da ni to nič narobe. Da ljudje v bistvu hočejo videti, da se ti zmoteš na odru, zato ker se s tem lažje poistovetijo kot z nekim androidom, ki bo pač vse govoril pravilno. Tako da tukaj ja. So določene kvalite. In tlej z vidika tega glih, da vsak lahko to dela, no. Mi smo to začeli delati. Vsak lahko to dela, vsak mu to prav pride v življenju. Mislim pa, da rok lahko pa bolj pove mogoče, kako enemu performerju, ali nekomu, ki se v showbiznisu, kaj pa njemu impro pomaga, ker to je pa glih ta svet, recimo rock, a pa stare, pa, ki so res v bistvu z tega si zgradili kariero oziroma je to pomagali, da so prišli tja, ki so prišli, no, pa se je Jurija Zrneca se omenil, tudi verjetno. Ja, dejansko, ampak mi je pa zanimivo izhodišče to, kar si rekel, plus ti bom dal še to vprašanje, zdaj te nekako vid hoče namočati v tisti del, ki si v bistvu sam na odru, ker pri impro si redko sam, vedno se lahko zaneseš na to, da bo še nekdo prišel. Ti si delal veliko tudi stand-upa, kjer si sam. Koliko ti je impro s tem, da si znal stati na odru koristil, koliko ti korist pri vseh teh performerskih nastopih, pa vsem, kar delaš? Mislim, zelo močno. Fulje, pa v bistvu, to je ena izmed teh stvari, ki je tako zelo težko je sam na eno stvar projecirati, kao to je impro naredil. V resnici kombinacija večjih stvari. Jaz sem že v osnovni šoli sem bil rad na odru, pa mi ni bil to zares problem. Ampak kar ti pa impro daje, pa to, v bistvu ti priješ brez česar kol na odr in pa kar naenkrat začneš govoriti pa delati stvari in ne samo, da ti ne zmanjka zares besed, ko še smešen si, publika te nagrajuje. In je, po mojem, da en izmed ful pomembnih aspektov tega je predvsem
moderiranje predstave, oziroma moderiranje šila tekme ali pa improliga tekme, zato ker takrat si bil najbolj na udaru. To je bila specifična situacija, ko si bil v impro neki časa sam na odru, zato ker to je pač nekdo, ki povezuje dogodek in on najprej prije gor in je sam in potem v bistvu ti razlagaš disciplino, vse te stvari, lahko pride kdo iz ekipe gor pa ti kaj pomaga, bil je tudi delegat na tekmi, ki ti je lahko pač sufliral kakšno zadevo, ampak običajno si bil ti tisti, ki je bil sam na odru in si ti sam mogel zvoditi to zadevo, da ne govorimo o najslabši situaciji, ker si ti mogel pobirati ocene in se ne ekipa pa ne publike niso strinjale s to oceno in pa si predstavljate, da najprej ploskajo za eno ekipo, ki je dobro naredila, potem pa bujajo tebe, zato ker nisi dobre ocene pobral za njih. In tako, ker doživiš ene te zadeve, pol je zelo malo enih izzivov, ki se ti lahko zgodijo na odru, kot povezovalcu dogodkov ali pa kaj tacga, ki jih ne bi mogel ti sam spelati skozi. In to je recimo meni, ko jaz povezujem dogodke, jaz sem najboljši takrat, ko gre nekaj narobe na odru in moram jaz to situacijo spelati naprej. Sproščenostjo z vsemi temi zadevami, ki pride zraven, brez problema gre tako. In to je ta vidik, kar se tiče javnega nastopanja. To ti impro absolutno najboljša stvar na svetu, da ti to zrihta. Zdaj, drug aspekt, ki je pa pač recimo, ki je pa zelo značilen za stand-up, recimo jaz tudi kar dosti pišem scenarije, pa mi je zelo ta aspekt umetnosti všeč. Ena stvar, ki jaz nisem pač nikoli do pred kratkim razmišljal, je, mi smo, ko smo bili v šoli, ko smo bili v srednji šoli, smo mi na vsaki vaji delali igro prostih asociacij, kar je pač nekdo ti reče besedo in ti rečeš ta prva stvar, ki ti pade na pamet. In večina improviziranih prizorov temelji na temu, da ti pač vzameš eno idejo in jo nekako povečaš, zgradiš, dodaš, karkoli. In na ta način nastane v bistvu prizor. In zato, ker smo bili mi, takrat, ker smo bili najbolj dovzetni nekako za te stvari, smo mi pa skos to delali, sem se jaz navadil, da meni asociacije pa ideje, recimo dostkrat slišim ljudi, ki rečejo, da imamo pač težave, kje dobiš ideje, kako je. Jaz nikoli v življenju nisem imel, oziroma vsaj kar se jaz spomnim, nisem imel težave dobiti ideje, ker pri meni delujejo možgani tako, da vidim enega človeka, ki nekaj dela in zgodba je avtomatično nastaja, samo pač treba jo je najdeti. In jaz sem tekom faksa, ker pač nisem zares hodil na faks, ampak sem delal ful različnih priložnostih študentskih del, sem jaz med drugimi delal tudi kreativo parih oglaševalskih podjetjih. In kar smo mi delali tam, je bilo pač samo, nekdo nam je povedal, kaj je v bistvu neka promocija, ki jo želimo narediti. In sem bil jaz, pa Stare, mislim, da si bil tudi ti še kdaj zraven, in pa smo sam bruhali ideje. Uro, dve uri, brez problema, samo šlo je gor in pa bilo treba samo to zapisati in to je bilo to. In to je nekaj, kar ti impro da, ki je samo tako, nobena ideja ni slaba ideja, kar je najpomembnejša stvar pri brainstormu, samo impro ti da še nek kalup, da ti znaš neko zgodbo narediti, oziroma vsaj strukturo znaš postaviti temu, zato ker tudi drugač gledaš recimo na, zato ker pač igraš te impro discipline, ko gledaš, kako je TV oddaja zgrajena, ko vidiš, kako je film zgrajen, ti drugač gledaš televizijske oddaje, ti drugač gledaš filme in ti te strukture avtomatično samo prenašaš iz tistega, kar si videl v promocijo, v scenarij, v karkoli in samo jemlješ stvari in jih združuješ skupaj. To je bilo recimo, to je pa ena stvar, ki je pa poleg tega javnega nastopanja, se mi zdi najpomembnejša, kako je pri meni, kar se tiče kreative, ful vplivalo na to, kako jaz delam. In za stand-up, in za pisanje, in za vse te zadeve. Super, hvala za to izhodišče. Mi je pa zanimiv mogoče še tukaj Gorana izpostaviti, kar se tiče glasbe. Goran je mogoče, kar se našega impro kroga tiče, bil res tista prv, ki je vse svoje glasbene veščine, kot multiinstrumentalist pravzaprav prinesel tudi prvič na impro odre. Jaz mislim, da sem prvič slišal glasbo ob impro prizoru, ko sem tebe gledal in potem najbolj že v naslednjih 15 letih je 95% stvari, ki sem jih slišal, v glasbeni spremljavi bil Goran udeležen. Zakaj se ti je zdel ta moment takrat toliko pomemben, pa kako v bistvu res poskušaš ti to svoje znanje, da je tudi naprej drugim glasbenikom, ki bodo konc koncev spremljali gledališke improvizirane predstave naslednja desetletja? Ja, Urh je iz Kranja. Ne, ni Vlača. A res? Oh, dejno. No, skratka, moj najljubši in najboljši učenc, Urh Mlakar, me je delač presegel, ne, vsaj pri večini stvari. Ne. Ja, prvič, nisem multiinstrumentalist, ampak Japonci delajo zame v sintesajzerju, ne. Japanci rade za nas. Znam pa dobro te gumbke obračati, no, ker imam pač rad navodila za uporabo in ker veliko denarja zmečem za upremo, sem imel skozi neko upremo, ki
recimo, ko so hodili muskontari, ko so bili meni vzora, ne, ko so prihajali iz tujine, so večinoma igrali na klavir. A ne, jaz sicer klavir znam igrati, ampak pač znam par stvari za igrati, znam obe roki uporabljati, mislim, se znam klavir igrati, no, ampak nisem pa pianist, no, definitivno nisem. In seveda oni so bili pa omejeni na ta klavir, kjer, iz katerega so doskrat mrskakšen je delo čudeže, ampak ko sem jaz potem prišel, ko sem pa jaz začel po tujini hoditi, a ne, ker sem imel eno obdobje malo pred korono, tudi predvsem zaradi igluja, ker sem veliko z igluji igral in je bilo veliko enih tujcev, pa so me videli, pa jim je bilo všeč, kako jaz to delam. In ker sem jaz prišel s svojim kronosom za 3 ure, a ne, na Dunaj, pa so oni orčestra bili spodaj, pa sem jih znal uporabiti tako, da je ni bilo preveč, pa premalo, je bilo kar naenkrat to, ne, in tako. Tako da to je bil nekak moj ta plus, pa veliko sem uporabil soundtrack je v ta pravem trenutku, še zdaj jih, ne, se pravi, daš ta prav, koga brigajo avtorske pravice, sem prej povedal, kaj sem naredil z mešalno mizo od unga fanta, ne, od Sazasa, no, skratka, nek, ampak ide, toliko malo uporabiš, nekako, no, kakorkoli. Glede glasbe je bilo to, da sem srečal, da jaz sem hodil v gledališko in lutkovno šolo, se pravi, tam 93, 94, 95, 96, takrat, ko sem tudi začel z impro kariero in sem imel mentorja Mitja Vrhovnika Smrekarja. To je bil, to je vrhunski skladatelj, ki je imel pa, s katerim sem si imel pa eno skupno lastnost, razen da je tudi on imel strašno rad klaviature, ki jih je večinoma uporabljal zato, da je pa lažje pisal za godalne kvartete in tako naprej sicer. Tudi ni bil, ni bil študiran, skratka, ni imel akademije za glasbo, je pa imel ogromno enih drugih, pa v Gradcu je študiral, pa ne vem kaj vse z muzike, ne, mislim, z nekimi ljudmi, ampak me je naučil par stvari, recimo, če narediš napako, jo ponavljaj, pa bo ratala sistem, neke take fore, ne se ustrašati. Ne se bati, neki pritisniti, a ne, to je recimo impro nasplošno, daje strah stran od ljudi, pred, da, ni, da jim ni problem kar biti takole pa nekaj razlagati. Zato tudi to dobro uporabljamo pri, nismo še omenili, obstaja tudi Miš, mala impro šola, tam sem bil zadnje čase je še mentor, ravno v ponedeljek, poglej, poglej, na ključe sem oddal, včeraj, ne, je bil to, sem dal mojo zadnjo skupino, mlajši mentorci, tako da zdaj sem frej. In tako da, no, in glasba je seveda bila, ker sem jaz takrat, ko je bil Mitja mentor, sem delal veliko glasbe za gledališče, a ne, in tako, pa za sodoben ples, pa tako, še zdaj delam, sem pa tja, no, kaj za Braneta Potočana in za cirkus in tako, no, ampak impro je bilo, je pa potem lažji prišel iz tega ven, ker sem nekak, se pravi, imel sem opremo, pa ene stvari pa nisem imel in to je bilo super. Nisem imel tega glasbenega ega. Čeprav ste me prej spoznali v uni moji tekmovalni luči, ko sem bil na odru, pa dajmo zmagati, kot glasbenik nisem pa nikoli imel občutka, da moram biti jaz glavni na odru. In to me razlikuje od fantastičnih impromuskontarjev, kot je recimo Gombač in podobni, ki bi lahko v življenju špilali impro veliko bolj kot jaz. Na nek način, ker so poleg tega, da imajo talent, imajo tudi v prstih veliko več vadijo, kaj jaz, no, bo rekel tako. Ampak kaj jim to pomaga, če pa hoče biti ta glaven skosa, ne? In zato, pa tudi denarje, kaj mačkan. Jaz sem veliko manj denarja delal, še zdaj nisem preveč požrešen, upam, da nisem, no. In tako, glede tega, no, in to je bil, probam sicer, mačkan grem na okrog, ampak glavna stvar, si vedno mislim, impro glasbenik, vsi ta boljši impro glasbeniki, ki sem jih jaz videl v tujini, ali pri nas tudi, dobro, pri nas jih ni res ne veliko, no, se ne mečejo ven, se pravi, so nekje pri strani, probajo biti, kar se da koristni, v ta pravem trenutku uporabljati tišino, tukaj jaz nisem najboljši, ampak včasih mi rata, drugače pa probati zaštekati, kaj je gor. Ne? In ker sem bil hkrati tudi nek ljubiteljski režiser, mi je vedno dosti lahko dramaturgijo predvideti in sem pripravljen dosti hiter na neko, nek izziv, ki pride. In ker imam neko tako opremo, kjer lahko tudi dosti hiter zamenjam stvari, neke touch screen in tako v zadnjem času, a ne, je pa cilj lahko dosti hiter. Ne? Gre za takmo, gre za tekmovanje, no, med improvizatorji pa mentem dol, kdo bo hitrejši,
Kdo bo prehitrej predvidel, ne? Pa smo tam. Če smem, mali pa tudi zelo hipi razmišljanje, ne, da se ne mečeš preveč ven, pa da postiš, da ljudje na odru zasijejo. Ne? Tako da tudi zelo tako vzajemno sodelovanje. Zelo... Vsakem od nas je očitno kanček hipi. Ja, tako da. Je pa v bistvu zdaj klele Goran ful fajn izpostavil, jaz mislim, da še dve stvari, ki sta res ful pomembne par impro, in to je ta, da ni napak oziroma vsaka napaka, če još velikrat ponovo bo sistem oziroma bo fajn, in pa ta druga, da ne smete biti nikoli strah, tudi če boš šel na odro, še ko se ne vem kaj, to je ta point, ne, pet gor, pa se bo že nekako zgodil. Pa je pa še tretja stvar, ki pa mislim, da je res danes še nismo izpostavili, je pa to, da nikoli ne reci ne. Na impro odru ni besede ne, če nekdo pride in nekaj pove, potem vedno rečeš ja, ker v bistvu s tem, če ga boš negiral, mu boš uničil. In se mi zdi, da je to tudi ena stvar, ki mi v življenju dostkrat prav pride, da pač nekako sprejmeš, pa rečeš ja, ok, bomo že zrihtali. Mislim, da nam je impro vsem dal to kvaliteto, da ok, ja, vse bomo. Mislim, jaz bi glede na to, koliko ljudi je izgorelih, pa kakšen je moj urnik zdaj v naslednjih dveh tednih, rekel, da je bilo ful fajn večkrat reči ne, kukar pa ja. No, tako da, to je mogoče ena stvar, za katero pa primpro res nisem toliko hvaležen. Da sem preveč ja človek. Mislim, da bi se klekar vsi strinjali, pa da vemo, od kje to izhaja. Tako da, ja, mogoče bo treba kdaj iti na prav intenzivne vaje govorjenja ne. Zdaj pa vas na koncu še seveda publika vprašam, če je kakšno vprašanje, da ne bomo samo mi se spraševali med seboj. Če je kakšno vprašanje, ki sem vam jo vmes porodila, oziroma če ste kaj vedno hoteli vprašati? Več različnih stvari. Zdaj, kar se tiče improvizacije, tukaj naslednja predstava bo v bistvu 19. novembra, v torek. Ja. Drugače imamo pa, so še drugi projekti, tukaj bo 19. novembra, to je kar se Kuda Kik stiče, ampak Ljubljana in Iglu teater pa krhara na tem področju. Vsako soboto imamo predstavo do junija, tako da v Pionirskem teatru, to je tam pod kinoteko, na Miklošiči zraven Nobel Bureka. Kjer je tudi zdaj neko novo domovanje ratalo mečken tega impro? Mal je, včasih je bil kut dom, žal ga ni več, jaz upam, da se bo še kdaj karkoli podobnega vrnil, ampak ja. Kud je še tam, sam treba ga je zauzeti nazaj. Jaz mislim, da je ena stvar, ki se je poznala impro ligi, če damo to nekako gibanje pod skupini imenovalcev zadnjem desetletju, lih to, da ni bilo več domicelja, kakor je bil Kud Franceta Prešerna, kjer smo točen vedeli, da vsako nedeljo, ki si prišel petih tja, do 8 zvečer se bo folk nabral, ob 8 bo pa naša večerna maša. Se je pa zgodilo to, da je iz enega centra ratal pet drugih, eni so toliko zrasli, da so zdaj večji od impro lige, recimo, ne? Imajo več publike, več dogajanja, več predstav in če ne bi bilo tega, se to mogoče ne bi zgodilo, pa bi bili kar tam vsi. Ne vem, mogoče. Tako da vsaki slabi stvari je tudi kakšna dobra, mogoče. Super si to povzel. Še kakšno vprašanje? Improvizija, ja. Improvizija trenutno je ni, ne? Mislim, da nisem že parel. Nije. Jaz upam, da bo spet. Improvizija je tekmovanje, parodija na Eurovizijo, kjer se improvizira glasbene točke. In to je en super event, ki je Goran bil velik del tega. Mi sva jo oba povezvala. Mislim, da je teater na Robojo začel? Ok, ne bi zdaj v zgodovini, da nam kaj je falil, ampak trenutno je ni, jaz upam, da bo spet. Je pa fora to, da je ful dela, pa da se noben mu finančno ne pokrije tega organizirati in pač ljudje, ki so to organizirali in živeli za to, so zdaj tako, ma, v bistvu je ful dela, malo se mi zdele ne da. Tako, da mislim, da zaradi tega ni improvizije trenutno, no, si predstavljam. Če bo pa kdo spet prišel, ko pripravljen to ful za ston delati, bo pa verjetno spet zaživela. Ja, dejansko veliko entuzijazma bilo znotraj teh impro projektov, sploh če je šlo za neke side projekte, kot je bil Improvizija, pa v tistih najboljših časih Cankarjev dom, to je bilo Jurija plus orkester od spodi. Mogli so pa seveda improvizatorji pet naslov skladbe, ki jo je določila publika minuto preden so jo začeli pet. Bili so pač ponovadi oblečeni v določeno oblačilo, ki je izražalo tudi v katerem žanru bodo pel, ampak noro je bilo videti, kako v bistvu res nastajajo teksti komadov v hipu in so zelo kakovostni. No? Marsikdaj bi kakšen Eurosong komad rad zamenjal s kakšnim od tistih. Še kakšno vprašanje?
Ok, jaz mislim, da lahko ob tej priliki se res zahvalimo našim gostom. Lepo je bilo z vami govoriti o temi, o kateri sicer sem imel občutek, da precej veliko vem, ampak vseeno z takimi eminentnimi gosti je to nekaj čist drugega. Tako da bi se ob tej priliki res še enkrat zahvalil vsem trem, da ste bili tukaj, da ste se odzvali povabilo. Tako da hvala Vid, hvala Rok, hvala Goran. Mi bi se tep zahvalili nazaj. V bistvu imamo dosti malo pozornosti, tako improvizatorji, tako da ful radi pridemo. Jaz sem ful nekaj pomembnega skenslo, da sem lahko tle, ko sem tako, en se hoče pogovarjati z nami v impro. Dajmo. Sem pa razmišljal, preden smo se začeli pogovarjati, oziroma ko sem delal ta koncept, a bi vam dal kakšno improvizacijo in se mi zdelo, da toliko malokrat smo v tej šansi, da pridemo nekam, pa da ni treba nič improvizirati, da naj to današnjo priložnost izkoristimo prav za ta namen, da ne bomo improvizirali, ker smo veliko govorili. Tako da, super. Hvala še enkrat vam vsem za obisk in hvala Nina.